Zopet po enem letu bo na občinskem svetu obravnavan program dela gospodarskih javnih služb za leto 2021. Leto 2020 je bilo kar zahtevno, tako zaradi korone, kot tudi zaradi delne izgube prihodkov. Kar se tiče za leto 2021, bojo občani dobili nekoliko nižjo položnico, se pravi, štiričlanska družina, ki je priključena na vse komunalne storitve, bo okrog 25 centov nižja položnica. Za tiste, ki so pa na vaškem okolju, bo pa položnica malenkost nižja, okrog 2-3 cente. Pričakujemo tudi v letu 2021, da se stanje s koronavirusom še ne bo popolnoma ustalilo, tako da bomo imeli tudi določen primanjkljaj pri prihodkih. Se pravi, za to, da nismo povišali cene, smo morali v podjetju Kostak se odločiti, da bomo nekaj teh izgubljenih prihodkov pokrili iz sredstev razvoja, z lastnih sredstev, tako da, ker je pa situacija taka, da ne bi bilo primerno občanom povišovati cene, je pa mislim, da ta ukrep pravilen. V letu 2021 bomo v skladu s programom dela kar naredili nekaj obnovitvenih del, tako na vodovodnem kanalskem omrežju. Predvsem bomo zopet zgradili nekaj podzemnih ekoloških otokov, prve smo zgradili v letu 2020 in so jih občani pri uporabi zelo pohvalili, tudi glede urejenosti, tako da bomo s tem programom nadaljevali. Bomo pa normalno tudi nabavili nekaj nove opreme, tako novo vozilo za prevoz odpadkov in pa nekaj te opreme, ki bo tako sistemsko kot ekološko vplivala na samo okolje.